Lepo pozdravljeni na predstavitvi v sklopu Odprte akademije, ki jo organizira Centralna tehniška knjižnica Univerze v Ljubljani. Moje ime je Mitja Volk-Iskrič in vam za začetek povem par informacij glede današnje predstavitve. Predstavitev se snema, posnetek pa bo kasneje na voljo na našem YouTube kanalu. Na koncu predstavitve bo krajša razprava, pred katero bomo snemanje ugasnili. Če se vam med predstavitvijo porodijo kakšne misli ali vprašanja, jih prosim postavite v pogovorno okno. Današnja predstavitev nosi naslov Načrtujemo projekt občanske znanosti in predstavitev bo imel magister Miro Pušnik. Cilj predstavitve je, da se knjižničarji spoznajo s temeljnimi načeli oblikovanja raziskav občanske znanosti ter izvedbe same. Sedaj pa predajam besedo Miru Pušniku. Prosim. Ja, dobro jutro, lepo pozdravljeni. Upam, da se slišimo in zgleda, da se, ker ni nobenega obvestila v tem, da se ne bi, tako da, ja. V današnji predstavitvi te naše odprte akademije se bomo ukvarjali z občansko znanostjo, a ne. To je zadeva, ki je pravzaprav zelo, zelo zanimiva in se v teh v evropskem raziskovalnem prostoru pojavlja zmerom bolj pogosto, v različnih oblikah, a ne. Predvsem v okviru politike obzorje Evropa je občanska znanost priporočena praksa in kot taka je vzbudila veliko zanimanja tudi med raziskovalci. Seveda namen financerjev pa je s tem po eni strani spodbuditi dialog med širšo skupnostjo in pa raziskovalno skupnostjo, po drugi plati pa tudi je seveda namen ozaveščati in opolnomočiti širšo skupnost na način, oziroma jaz bi kar rekel, z znanstveno pismenostjo. No in s tem bomo tudi začeli danes, se pravi, kaj to pravzaprav znanstvena pismenost je, a ne. In sicer pač znanstvena pismenost je pravzaprav razumevanje, pravilno razumevanje načina delovanja znanosti, a ne. In je lahko tudi okvir v skladu, s katerim se pač ljudje odločajo, a ne, potem na podlagi dejstev, recimo na podlagi nekih znanstvenih dognanj ali pa znanja nasploh, a ne, v širšem smislu, a ne, ne pa na podlagi nekih ali nepreverjenih mnenj ali govoric ali pač recimo na podlagi nekih polresnic, kar je pa velika, bi rekel, kar je pa velik izziv, a ne, v nekem smislu v tem trenutku, kako te stvari spodbuditi pa kako preprečiti, da se zadeve ne bi odvijale, kot so se recimo sploh skozi epidemijo COVID-a, a ne. Tukaj imam tudi en citat kolega Sašota Dolenca, ki je zelo lepo ponazoril to, a ne, se pravi, vpliv lažnih novic, a ne, je velik in pomen medijske in digitalne pismenosti je zelo pomemben, a ne. In v času epidemije se je izkazalo, da so tudi ključne odločitve včasih bile sprejete na način, da so jih sprejemali nekateri, ki morda niso v celoti znanstveno pismeni, a ne. Tukaj se soočamo z raznimi izjavami o globalnem ogrevanju, tudi pravzaprav, ki so prišla iz ust politikov in tako naprej. Se pravi, znanstvena pismenost je pomembna kompetenca in moramo v vseh ozirih dati veliko pozornosti. Kolega Dolenc govori o izobraževanju. Mi smo knjižničarji, a ne, in lahko se postavimo pred naše ogledalo in se vprašamo, kje je možnost za naš prispevk v tem oziru. Vsekakor je to pomembna komponenta in z tega izhaja tudi potem recimo tudi ta fenomen, ne, občanske znanosti. Zdaj, kaj pravzaprav je to občanska znanost oziroma v tujini temu rečejo citizen science. To pač je, na kratko povedano, koncept znanstveno-raziskovalnega dela, pri katerem se pač na različne načine, z različnih vidikov, a ne, in pač tudi v različnih oblikah v raziskave vključujejo neprofesionalni raziskovalci. Ta definicija je zelo ozka, jaz sicer zastopam tudi širši vidik tega, a ne, se pravi, da je pravzaprav tudi vsaka komunikacija širše skupnosti z znanstveno skupnostjo na nek način občanska znanost ali pa da rečem promocija občanske znanosti, ta dialog, a ne, med tema dvema subjektoma, ampak kakorkoli.
če smo čisto natančni, oziroma če v res v tistem primarnem, prvotnem smislu, a ne, definiramo občansko znanost, je to koncept znanstveno-raziskovalnega dela, a ne, za vključevanjem neprofesionalnih raziskovalcev. Vsekakor občanska znanost deluje po načelih odprte znanosti, a ne, in je tudi prepoznana kot eden izmed stebrov odprte znanosti. To je predvsem v ZDA in v Evropi, je pravzaprav to že kar nekaj časa zelo, bi rekel, izrazito jasno, a ne, in se pač kot taka povezuje potem z ostalimi vidiki znanstvene komunikacije in pa nasploh znanstveno-raziskovalnega dela. Tukaj je tudi ena definicija iz knjige Citizen Science, a Study of People, Expertise and Sustainable Development iz leta 95, a ne. Se pravi, da je predvsem, kar je pomembno tukaj, je to, da je odpiranje znanosti nujno, a ne. Se pravi, znanost se mora odpreti in mora biti v dialogu s skupnostjo, ker sicer v nasprotnem zgubi svoj smisel, a ne. Znanost mora biti tudi odzivna na potrebe, probleme širše skupnosti, a ne. To pomeni, da je pomembno, da v tem dialogu znanost prepozna potrebe in občanska znanost je mora biti ravno eden izmed vidikov, ki lahko odgovarja na te izzive. Zdaj, kot rečeno, a ne, zakaj občanska znanost, sploh, a ne, kaj pomeni vloga občanske znanosti, seveda, to je popolnoma legitimen koncept znanstveno-raziskovalnega dela. Ne povem, da je bilo v obzorju 2020 samo za projekte občanske znanosti, se pravi za te oblike, za ta koncept namenjeno čez 400 milijonov, oziroma mislim, da čez 450 milijonov. No, v obzorju Evropa tega ni bilo posebej zapisanega, razen da je občanska znanost, oziroma ta public engagement, a ne, del priporočenih praks. No in je bilo res nekaj slabe volje na začetku, ne, ampak potem so pogruntali raziskovalci pravzaprav, da je to popolnoma legitimen koncept, ki ga Evropska komisija priznava in je kot tak tudi, recimo, če temu rečemo, upravičen, recimo, za plačilo, a ne, izvajanje takih raziskav. Se pravi, da pravzaprav Evropska komisija s tem sporoča, da ta koncept ni nič več nekaj posebnega, kot je bil mogli biti še do pred kratkim. Potem druga stvar, ki je pomembna, a ne, pri tem je, da je občanska znanost je tudi odprt dialog med znanstveno in širšo skupnostjo, a ne, v družbenem razvoju. Pač prej smo govorili o odzivnosti, kako prepoznati dejanske potrebe skupnosti, a ne, kaj je pomembno za skupnost, kako lahko znanost odgovori na to. Potem je seveda občanska znanost tudi spodbujevala znanstvene odličnosti, a ne. Tukaj je recimo ravno ta primer, ko sem ga že prej povedal, kot priporočena praksa, je občanska znanost, bi rekel, bolj nagrajena na nek način, a ne, če jo seveda vključimo v svoje raziskave, pač tam, kjer je to mogoče. Predvsem pa, kar je pomembno, a ne, če se spomnite, leta nazaj smo imeli na ARRS tri stebre ocenjevanja odličnosti oziroma evalvacije, a ne, A, B, pa C, a ne, in C je bil tako imenovan splošni družbeni vpliv, a ne. In ta splošni družbeni vpliv je bil tako malo, bi rekel, postranski, a ne, večinoma smo se ukvarjali z A pa z B, a ne, publikacije pa citati. No, sedaj pa nove, se pravi, te reforme vrednotenja znanstveno-raziskovalnega dela absolutno reafirmirajo družbeni vpliv in ga postavljajo v spredje. Kako znanost odmeva v družbi, se pravi, kakšen pomen ima znanost za razvoj skupnosti, a ne, in kot v tem oziru lahko tudi občanska znanost, a ne, kot en tak pomemben vidik vpliva na odličnost, a ne. No in pa, kot sem že omenila, ne, občanska znanost kot spodbujevalec dviga znanstvene pismenosti, a ne, se pravi, poleg vseh pismenosti, ki jih poznamo, od zdravstvene, finančne pismenosti, potem recimo nekih krovnih digitalne pismenosti, informacijske pismenosti, je tudi znanstvena pismenost en pomemben vidik pravilnega razumevanja dogajanja okoli nas, a ne, ali pa družbenega razvoja. Zdaj, med raziskovalci je kar veliko pomislekov, ker je ta razvoj zelo dinamičen, a ne, in je pač nekako bilo že pogosto omenjeno tudi strani raziskovalne skupnosti, da ta koncept
pač ni, mora biti, popolnoma legitimen. Pomisleki so razno razni, ki so tudi utemeljeni, a ne, na nek način oziroma relevantni, no, če rečem tako. Naš kolega Tiberio Signat, zelo dobro se poznamo, ker smo tudi ogromen velik, smo skupaj delali CTK, pa njegov, pa UCL, pa njegova, bi rekel, njegovo podjetje, podjetje, katerega lastnik in direktor je ta kolega Tiberius, ne, se pravi, je dejal eno zelo, zelo dobro izjavo, ne, da občanska znanost ne dela občanov boljših raziskovalcev, ampak raziskovalcev boljše občane. Ne. Se pravi, zelo pomemben je, da bi rekel, sta širša skupnost in pa znanstvena skupnost zelo povezani, a ne, in da delujeta z roko v roki. Zdaj, kdo so lahko občanski raziskovalci, a ne, se pravi, občanski raziskovalci so lahko pravzaprav vsi, ki imajo kakršnokoli željo, da bi pri teh raziskavah pač sodelovali. Zdaj, te raziskave so različne, a ne, in tudi vloga je potem lahko različna. Večinoma se pojavljajo kot ustvarjalci podatkov, a ne, se pravi, ali izbirajo podatke na terenu, ali brskajo po kakih arhivih, ali kakorkoli drugače te podatke ustvarjajo. V tem projektu, ki ga je tudi pri katerem je CTK sodeloval COVID.si, ne, so občanski raziskovalci zelo v navednicah dajali na voljo svojo procesorsko moč, ne, mislim, procesorsko moč svojih računalnikov, ko jih niso potrebovali. V nekaterih primerih so lahko občanski raziskovalci tudi, recimo, upravljali tudi drugo vlogo, so lahko recimo del komunikacijskega aparata raziskave ali pa, ne vem, kakršnokoli drugo podporno osebje pri izvajanju raziskav. Skratka, kup nekih različnih vlog je, a ne? In zdaj, kakšne kompetence potrebujejo, pač različne, a ne, glede na različno vlogo, ko načrtujemo to raziskavo, tudi presodimo, a ne, te kompetence na nek način in pač jim dodelimo vloge, ki jih pač zmorejo. A ne? Zdaj pač, ne vem, nekomu, ki ne bo zmogel po neki metodi ustvarjati podatkov, mu pač te vloge ne dodelimo. A ne? Zdaj, zelo pomemben je, a ne, ko pač se pogovarjamo o občanskem raziskovanju, a ne, in pa v občanskih raziskovalcih, da so pač to dejansko, bi rekel, raziskovalni projekti. Vse morebitne dajo takih znanstvenih dognanj, kot pa ne vem, kaki drugi, morebitne nekateri da, nekateri ne. To sploh ni pomembno, a ne, ampak kar je ključno je to, a ne, na tej točki povedati, da pač je treba pri takih raziskavah upoštevati tista temeljna načela, ki sicer veljajo za znanstveno raziskovalno delo, a ne. Jaz bi predvsem govoril tle o poštenosti, objektivnosti, integriteti, o dvomu, a ne, dojemljivosti za vrstniške kritike, presoje, spoštovanje intelektualne lastnine in tako naprej. Skratka, popolnoma enaki, no, pravzaprav, bi rekel, elementi teh, ali pa temeljna načela tega obnašanja, kot sicer v profesionalnih raziskavah pač moramo pri tem poštovati. Zdaj, pogosto se pojavlja pri nas tudi vprašanje, zakaj je občanska znanost, zakaj ne državljanska znanost, ali ljubiteljska, ali prostovoljna, pa nepoklicna, javna, ljudska, skupnostna, participativna. Mislim, pogovarjali smo se o tem praktično od leta 2012 naprej že, a ne, in pač ta gordijski vozel je presekal akademik Zdravko Mlinar, to je en zelo, mislim, sicer je že zelo star, ampak zelo znan in še vedno aktiven profesor na profesor zdaj sicer na SAZU-ju, sicer prihaja z FDV-ja, ki je pač definiral občansko, termin občanska znanost kot najbolj ustrezen prevod termina citizen science. To lahko preberete tudi v članku, ki je v odprtem dostopu na voljo. In pač to je nekako en tak res prva študija, da rečem, prva utemeljitev izbere termina in se pač širša skupnost potem odločila za uporabo tega termina. Je pa ta termin citizen science zelo težko prevodljiva, ne, in pač je v bistvu bilo veliko dilema v zvezi s tem. Vsekakor pa je nekako zdaj ta termin občanska znanost prijeta. Ne. Ni pa nujno, da ga vsi uporabljajo, to pa moramo vedeti, da na to pa
pač ni predpisa, ne, ki bi to preprečeval oziroma ne omogočal. Zdaj, pogovarjamo se malo o knjižnicah. Ne. Zakaj knjižnice? Ne? Kje je vloga knjižnic v občanski znanosti? Pač moje stališče je, pa tudi po izkušnjah govorim, da so knjižnice morda eden izmed osrednjih deležnikov. Zdaj, pač ja, knjižnice so bogat vir znanja, knjižnice delujejo tudi kot nek certifikat ali pa filter verodostojnosti in kakovosti informacij. Ne. To je zelo pomembno, no, pač tudi v širšem smislu, ne, informacijske pismenosti. Knjižnice, a ne, morajo delovati v skladu s temeljnimi načeli, ki smo jih že prej našteli, ampak predvsem ta integriteta je izredno pomembna, a ne, se pravi, pač verjetno ne more kar vsako knjižnici skopirati vse celotne knjige, ampak po zakonu, a ne, ki to določa in tako naprej. In seveda, to je zelo pomembno, a ne, da pač je nek, bi rekel, tudi dejavnik na tem vidik ali pa dejavnik na tem področju. Knjižnice so javni prostor, ne, kamor lahko stopi vsakdo, ne, in to je pa seveda, ti vsakdo so občani, seveda so vsi pravzaprav potencialni raziskovalci. Knjižnice so tudi posredniki, ne bom rekel lastniki, a ne, ker pač lastnik je seveda ustanovitelj, ampak knjižnice so posredniki javnih izobraževalnih in znanstvenih infrastruktur, ne, od informacijskih verov do prostora, učne delavnice in tako naprej. In pa knjižnice, seveda, kot že rečeno, a ne, ker je veliko uporabnikov na enem mestu, so seveda bazen nekih potencialnih občanskih raziskovalcev. A ne. Zdaj, ampak, če pa pogledamo malo širše, a ne, še bolj tako z vidika same vloge, so pa knjižnice pravzaprav tako delujejo zelo povezovalno. A ne. Ker dejansko v knjižnice hodijo različni ljudje, a ne, po starosti, po političnih preferencah, po bi rekel, pripadnosti nekim, neki uporabniški skupini, a ne, če te različne generacije, a ne, po afiniteti do različnih tipov gradiv ali pa, a ne, eni raje berejo romane, drugi raje potopise, etc., etc. Skratka, na enem mestu se zbirajo zelo različni ljudje. In to je pri občanskih raziskavah zelo pomembno, ne, zaradi tega, ker občanske raziskave ali pa občanski raziskovalci morajo, ni dobro vedno, da so homogeni, a ne, že zaradi metodoloških razlogov, kaj šele zaradi kakih drugih potem pri sami operativni izvedbi. In je knjižnica pravzaprav res v središču. Jaz moram reči, da, ne, da je to pravzaprav za knjižnice kar velik izziv, ne samo na področju občanske znanosti, to še morda v tem trenutku najmanj, ampak tudi sicer, ne, kako te potrebe zadovoljiti, skratka, kar velik napor. Zdaj, pojavljajo se pa seveda tudi različne knjižnice, a ne? In zdaj, če rečemo, da so občanski raziskovalci lahko vsi, ajde, osnovnošolci, srednješolci, občani, ne vem, zaposleni, tretje življenjsko obdobje, tak in drugačni, a ne? Pa raziskovalci po inštitutih, pa študenti, pa drugi, ki v drugih organizacijah delujejo. To pomeni, da se ti potencialni deležniki pojavljajo v različnih tipih knjižnic. Ne? In je zato zelo pomembno tukaj povezovanje vseh tipov knjižnic. Ne? Tukaj moram reči, da smo letos naredili, oziroma v lanskem letu, no je že 2023, velik korak naprej, ko smo se povezali CTK z splošno knjižnico Otona Župančiča, spravi, mestno knjižnico Otona Župančiča, in to je velik korak v tem smislu, a ne, da lahko mora biti kak korak naprej naredimo pri razvoju občanske znanosti bolj strukturirano. A ne. Se pravi, po eni strani CTK kot univerzitetna knjižnica, ki ima, ne vem, infrastrukturo raziskovalno malo bolj ali pa, ne vem, neke informacijske vere in tako naprej, a ne. Po drugi plati pa splošna knjižnica, ki je verjetno v Sloveniji, če rečem, ne v Ljubljani, ker je, samo v Ljubljani, ker je pač največja, a ne, predstavlja najbolj bogat bazen občanskih raziskovalcev. Res pomembno, a ne. Na tak način je pač to treba razmišljati, a ne, po mojem mnenju. Zdaj, tukaj je velik študij, recimo, vloga knjižnice, ena študija, ki so jo naredili Sea Starter, potem Arizona State University in pa potem knjižničari, ki so bili vpleteni v to raziskavo, razni vodje projektov občanske znanosti, spletni oblikovalci in tako naprej.
bila sta dva cilja, ne, se pravi, razvoj in evalvacija urodij za izvajanje projektov občanske znanosti, ki bodo na volju v splošnih knjižnicah, in pa razvoj sistemov za podporo, usposabljanje, podporo in komunikacijo med knjižničarji in občanskimi raziskovalci. In to je, se upravičujem, napaka, tele tipkarska. In to je ta nastala je publikacija Libraries, Librarians Guide to Citizen Science, a ne? To je rezultat tega dela in lahko pač do tega tudi dostopate. A ne? Tukaj so razno razni drobni namigi, a ne? Kako delovati z majhnimi koraki. Recimo ena zelo zanimiva stvar je dan občanske znanosti v knjižnici. A ne? Zelo pomembno je promocija, obveščanje, delavnice, razno razne. In lahko si to predstavitev tudi ogledate na YouTube. Vsekakor je, bi rekel, ta vidik pomemben, ne? Obveščanje uporabnikov, ne? V tem, da je znanost odprta tudi za njih, da so, da lahko postane raziskovalci, da lahko se vključijo v ta okvir, ne, znanstveno-raziskovalnega dela. Je pa seveda vloga knjižnic tukaj tudi izpostavljena na način, ne, da pač po eni strani je ogromno sodelovanja knjižnic z uporabniki, ne, to je pač osnovno poslanstvo knjižnice, ne, na drugi strani pa seveda ima knjižnica odprto pot do raziskovalcev, ne, in seveda predstavlja most, ne, med tema dvema skupinama, ne, tako da to je tako en tak zaključek te publikacije, ki se vleče tudi skozi celotno to prezentacijo. Zdaj, splošne knjižnice in občanska znanost, ne, tukaj imate en članek, ki je tudi v odprtem dostopu Science Directa. V članku ugotavljajo, da so splošne knjižnice, da imajo vodilno vlogo lahko pri spodbujanju izvajanju pobud občanske znanosti, a ne. Za knjižnice je benefit, ker pritegne seveda nove uporabnike, a ne. Občanska znanost poveča neko socialno kohezijo, povezovanje, a ne. In tudi izboljšanje kak, da rečem, podobo ali pa vlogo knjižnice, a ne, v očeh uporabnikov. In seveda spodbuja ta dialog, ne, med znanstveno skupnostjo in pa raziskovalno skupnostjo. Ta članek posebej izpostavlja pomen mehkih veščin. Verjetno ste seznanjeni z mehkimi veščinami, ne, to niso veščine, ki se jih lahko kje kar tako naučiš, ampak je to stvar, ki je tudi deloma osebnostna značilnost, a ne. Se pravi, zelo pomembna je komunikativnost, empatija, bi rekel, sprejemanje drugačnosti, sodelovanje, a ne, in tako naprej. Skratka, vse to so karakteristike za tiste, ki sodelujejo v občanskih raziskavah. Zdaj, Liber, ne? Liber je združenje akademskih knjižnic in ogromen prostora in časa, energije namešča, posveča tudi občanski znanosti. Tukaj je tudi nekak ena strategija Libra, ki naslavlja odprto znanost in občanski znanosti daje veliko prostora. Deluje posebna delovna skupina v okviru Libra, Liber Citizen Science Working Group. Lahko povem, da je CTK član te skupine, a ne, ravno zdaj se spet nekako začenja aktivnosti v letošnjem letu. In ta skupina je, mislim, da dve let nazaj, čeprav vem, izdala eno publikacijo, a ne, kompetence visokošolskih knjižničarjev za izvajanje projektov občanske znanosti. Jaz bi rekel, da lahko te kompetence razširimo na vse knjižničarje, ampak kakorkoli publikacije se izvaja z načrtovanjem projektov občanske znanosti, z ravnanjem z raziskovalnimi podatki in pa seveda z fenomenom znanstvene pismenosti. Zdaj, če si ogledamo morbitno hitro to publikacijo, a ne, bomo ugotovili, da projekte delijo na tri faze, a ne, faza pred, faza med izvajanjem in faza po izvajanju, a ne. In zdaj, kateri so te aktivnosti znotraj teh faz, ne? Se pravi, prva točka je vedno določitev raziskave. Se pravi, kaj pravzaprav želimo z raziskavo narediti, kakšni so cilji, ne? Ali obstaja način, da to dosežemo, oziroma na kakšen način, ne? Potem, kakšna bo vloga občanskih raziskovalcev in kako jih motivirati, ne? Ker če raziskava ni ravno najbolj, kako ne rečem temu, zanimiva, ne? Lahko pride tudi do nekako do obstrukcija, ne, ni raziskovalci, pač ne dobimo, a ne, dovolj raziskovalcev. In seveda vedno se moramo vprašati, kakšno korist bodo imeli občanski raziskovalci od te raziskave, a ne. Kaj bodo s tem pridobili, na kak način, ker jih honorarjem ne bomo plačali, a ne, kakšen bo njihov benefit.
Potem seveda analiziramo potencijalne deležnike, a ne, kdo so deležniki v raziskavi, kakšne vloge imajo. A ne, deležniki so lahko različni, recimo lahko je, če je raziskava, recimo ne vem, lokalni skupnosti, recimo lahko občina, deležnik, osnovna šola, ne vem, in tako naprej. Če je na nekem drugačnem nivoju, a ne, so deležniki lahko popolnoma drugačni, a ne. Seveda te deležnike treba povezati med sabo, a ne, kako jih povežemo, na kak način. Zelo pomembna je pa tudi časovnica projekta z nekimi ključnimi imeniki, a ne, ki opredelijo delovne naloge, pač vse ostale stvari, to je projektno vodenje, saj verjetno to že poznate, a ne, iz kakih drugih projektov. Potem seveda ocena stroškov in pa verov, se pravi tudi finančni načrt, a ne, raziskave same in pa ocena tveganj. A ne. Tukaj je dobro, da je ta ocena tveganj zelo koncizna, a ne, da previdi veliko tveganj, vse če se pol ne izpolnijo, itak je to samo plus, ampak pri občanskih raziskavah je kar velika odgovornost, a ne, se pravi, bolje ne začeti raziskave, če je tist, običajno vzamemo tisto metodo 5x5, ne, se pravi, če je stopnja, da se bo tveganje pojavilo stopnja reda 5 in če je vpliv, a ne, tega tveganja reda 5, a ne, to pomeni 25, če zmnožimo, to je že lahko kar nevarnost, a ne, da pač ne bo ta zadeva uspešna. Zdaj, naslednja faza, a ne, med izvajanjem projekta, seveda prva stvar je tako imenovani crowdsourcing, a ne, na kak način pridobiti udeležence, kako komunicirati potencialne udeležence, a ne, kako voditi sestanke, a ne, se pravi, kupenih vprašanj, ki jih moramo razjasniti, a ne, in potem seveda tudi, kako izgraditi skupnost potencijalnih deležnikov. Potem pokazali publikacijo, ki je izdali, ki jo bo izdala CTK, upam, da nekje do poletja, ne, in gre pravzaprav zelo po teh stopnicah tudi. Skratka, nekje postopki so zelo podobni, a ne, pri različnih, kako se rečem, teh orodjih, a ne. Naslednja stvar, zagon projekta, a ne, in pa spremljanje in komunikacija, se pravi, to pomeni predvsem začetek operativne izvedbe projekta. Običajno je to po vseh pripravah, ali pa da rečem tako, no, tak uradni del, ko res ljudje začnejo s tem zbiranjem, a ne, oziroma, ko začnejo z delom, je to ustvarjanje podatkov, a ne, se pravi, nekak tak uradni del, čeprav je veliko dela že pred tem opravljenega. Tle pol so vse ostale aktivnosti, se pravi, spremljanje izvedbe, a ne, tukaj predvsem govorimo o kontroli kakovosti podatkov. To je zelo pomembno pri množičnem zbiranju, a ne, lahko pride do kakih težav. Bi rekel, koordinacija in pa komunikacija med različnimi skupinami in posamezniki je tudi zelo pomembna, a ne. In pa pol tudi razprava o doseženih mejnikih, a ne, se pravi, če pač traja, bi rekel, ta projekt dlje časa, a ne, so te mejniki še bolj pomembni nekako. Skratka, nekje nenehno neka analiza. In pa če ugotovimo, da so te analize recimo pokažejo, da delamo kaj narobe, a ne, se tudi tokom raziskave lahko ta načrt spremeni. In zdaj zaključek, a ne, seveda, znanstvena dela, a ne, pač zdaj je to od raziskave do raziskave odvisno in tudi odvisno, kdo je tist, ki vodi raziskave. A so to res profesionalni raziskovalci, ki obladajo metodologijo, bi rekel, na profesionalnem nivoju in potem tudi, bi rekel, znajo, če rečem, znanstveno delo pravilno objaviti, a ne. Znanstvena dela, to so znanstveni članki, razna poročila in tako naprej, tukaj je ključna razlika med ostalimi in znanstvenimi je, da znanstveno delo gre skozi nek recenzijski postopek, a ne. Potem so razne druge objave, predvsem v kakih poljudno znanstvenih revijah, a ne, promocije rezultatov, recimo tudi bi rekel, v lokalni skupnosti, v knjižnicah, a ne, in tako naprej. Seveda, glede na to, da govorimo o odprti znanosti, je deljenje raziskav seveda odprto, a ne. Potem so razne finančne analize, pač poročila, vse to, kar gre sicer s temi projekti skupaj, ne. Potem so pa ena vprašanja, ki so bistvena, a ne, in ta vprašanja so pa res, pač skratka,
na nek način traže smisel občanskega raziskovanja, ne, ali projekt vpliva na kakršnekoli spremembe v naši okolici. Se pravi, če delamo v lokalni skupnosti, a ne, ali recimo, ne vem, v lokalni skupnosti, ko ugotovimo, da je nekje zemljišče degradirano, a ne, ali se lokalna skupnost na to odzove, ali začne sanacijo tega, a ne, primer samo. In pa eno drugo vprašanje, ki je zelo pomembno, a ne, vedno se moramo vprašati, ko delamo zaključke, ali so se občanski raziskovalci pri tem kaj naučili, a ne, ali je bilo to delo, ki so ga opravili, tako produktivno, a ne, oziroma, da rečem, spoznavanje z, bi rekel, metodologijo raziskave, toliko kakovostno oziroma toliko natančno, ne, da so pridobili nova znanja, ki jih lahko potem koristno uporabijo v kakem drugem okolju. Ne. Se pravi, pridobitev znanja in kompetenc, ne, učinki raziskave, povečanje prepoznavnosti in pomena raziskovalne organizacije znanosti v širši javnosti je pa tudi eden izmed pomembnih rezultatov, ne, ki so pač nekje v okviru, ki pridejo na dan v okviru teh zaključkov. Ne. Se pravi, če delamo recimo neko raziskavo, ne vem, kakovosti voda v lokalnem okolju skupaj z neko raziskovalno organizacijo in če potem nek profesionalni raziskovalc širši javnosti v lokalnem okolju to predstava, ne, je siguren to velik plus tudi za to raziskovalno organizacijo. Dobi ta raziskovalna organizacija ali pa raziskovalna skupnost nasploh v očeh raziskovalcev, občanov, mora biti drugačen pomen. Ne. Zdaj pa CTK. Ne. Mi smo se lotili pač, priprave in zdaj že v bistvu en let pišemo ta, če rečem, učbenik ali pa urodje za načrtovanje projektov občanske znanosti. Mi smo ga zasnovali v petih korakih in tudi predlagam, da se ga ogledamo. Bo, mislim, usnutek ogledamo, bo pa ta zadeva je šla nekje, se pravi, do konca maja. Mislim, to so bile cele anekdote v zvezi s tem. Jaz sem s tem stvarmi se ukvarjal, seveda, pač glede na to, da smo vsi polno zasedeni med dopustom, a ne, na morju sem lepo na terasi to pisal in pač seveda sem to napisal in prebral in meni se je zdel super. Ne. In potem sem dal malo prebrati še svojim okolj sebe, a ne, ženi pa otrokom. Mislim, noben ni nič tekla. Ne. Se pravi, prvi zaključe, če se lotite take stvari, a ne, mora biti napisana na način, da jo razumejo občani, ne pa samo raziskovalci, zaradi tega, ker je namenjena, da rečem, širši javnosti. A ne. In ja, ta znanstveni jezik je pogosto zelo zapleten. No, mi smo naredili teh pet korakov, mora biti, če gremo na hiter korak po korak, a ne. Se pravi, prvi korak, opredelimo raziskovalni problem, raziskovalno metodo in ključne deležnike. Evo, popolnoma podobna, bi rekel, podobni koraki kot v predhodnem dokumentu, ampak moram reči, da smo prebrali ogromno literature, ne samo Citizen Science, ta Liber Citizen Science Working Group, ne, publikacijo, ampak tudi še ostale in podobno je bilo povsod. Se pravi, natančno podrobno predelitev raziskovalnega vprašanja je ključna, ne, brez tega, to je jasno verjetno vsakomor, ne. Se pravi, preverimo, ali že kdo rešil problem pred nami, preverimo, ali lahko koncept občanske znanosti sploh uporabimo naše raziskave. Ne? To je tudi zelo pomembno. Ne more biti vsak projekt, bi rekel, z uporabo tega koncepta. Postavimo neko osnovno hipotezo, a ne? Raziščimo možne raziskovalne metode, a ne? Na kak način bi to izpeljali. S tem v zvezi vnaprej opredelimo način ustvarjanja podatkov, a ne? Na kak način se bodo zbirali, oddajali, ali bo potrebna platforma za to, ali bomo rabili kako urodja za to, a ne? Ne vem, kovček za kakovost vode, provetice za zbiranje zemlje, etc. etc. A ne? Določimo ključne deležnike raziskave in pa odločimo se za način pridobivanja aktivnih udeležencev. A ne? Na kak način bomo te udeležence pridobili. Zdaj, jaz to govorim ne stališča knjižničarja, ampak stališča nekoga, ki se odloča za to raziskavo, zato je tle tudi priporočilo, preden da karkoli začnemo, je zelo dobro, če še nismo, vpišmo se v knjižnico, a ne, s pomočjo katere lahko dostopamo do dodatnih informacij. A ne. Potem oblikujemo načrt naše raziskave, a ne. Se pravi, dobro je, da načrt razčlenimo na neke obvladljive korake, a ne. Podrobneje opišemo cilja, ne, v tem načrtu. Dobro je, da pogledamo že obstoječe načrte, če slučajno že kak tak načrt obstaja in ti načrti so dostopni na spletu. A ne. Potem seveda evidentirati moramo vire, izdelamo pa na podlagi tega finančni načrt,
potem tudi v načrtu moramo zasnovati delovne procese, kako bo potekalo vodenje, komunikacija med udeleženci raziskave. Potem seveda zelo pomembna stvar, poleg komunikacije, promocija projekta, ne? In pa pol pač nekak še neki drobni zadnji napotki pred začetkom, to bo upisano v publikaciji. Potem je pa zelo pomembno, ne, da poiščemo udeležence, se pravi občanske raziskovalce, jih na nek način prepričamo, da se v projekt vključijo in vzpostavimo skupnost našega projekta. Zdaj, zakaj skupnost? Ne? Zakaj govorimo o tej skupnosti? Zaradi tega, ker če želimo, ne, da je ta heterogena skupina občanskih raziskovalcev postane, bi rekel, jaz ne bom rekel homogena, ker to morda niti ni cilj, ampak deluje partnersko in vzajemno, z vzajemno medsebojno podporo, ne, je skupnosti pristop zelo pomembna. Ne. Se pravi, skupnosti pristop zagotavlja večjo stopnjo zavedanja, nekega upoštevanja, tudi temeljnih načel integritete, pravzaprav drug drugega bodo spodbujali k temu. Ne. Ter spodbuja, kot sem že rekel, tudi vzajemno motivacijo. Ne. Potem je naslednji korak, ne, ustvarjanje raziskovalnih podatkov, ne, in to je tist, pač v vseh teh raziskavah najbolj ključni korak oziroma v občanskih raziskavah najbolj pomemben ali pa da rečem najbolj pogost. Moramo biti zelo pozorni na kakovost podatkov, ne, kajti metode množičnega ustvarjanja so morbiti oterjajo od raziskovalcev nekoliko več, bi rekel, truda potem pri analizi ali pa da rečem pri preverjanju kakovosti teh podatkov. Ne. Se pravi, tle moramo le vedeti, da če spustimo na neko polje veliko število občanskih raziskovalcev, ki jemljajo vzorce, da lahko pride tudi do kakršnekoli anomalija. Ne. Se pravi, izdelamo tudi nek načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki, ki je običajno nekoliko drugačen kot pa pri tisti običajni načrti za neke raziskave, ki jih izvaja zgolj profesionalni raziskovalci, naslavlja neke druge vidike tudi. Ne. Izdelamo zelo jasna navodila za ustvarjanje podatkov. Sploh, če poteka terensko delo in če poteka dlje časa in če nimamo pod nadzorom, se pravi raziskovalce v tem smislu, da so na neki omejeni površini, recimo biodiverziteta projekta, ne, na ne vem, parih kvadratnih, na enem, dveh kvadratnih kilometrih raziskovalci en dopoldne iščejo neke rožice, a ne, trgajo tam, ali pa da rečem, analizirajo specijese, ki so tam, pač praktično jih lahko, bi rekel, vodje raziskave dokaj dobro moderirajo in pa tudi nadzirajo, bi rekel, delo samo. Ne. Če gre recimo, ne vem, za neko fotografiranje mravlišča, ne, pa potem izdelava teh mapiranje, se pravi izdelava zemljevida teh mravlišč po Sloveniji, a ne, in če to navodilo damo, a ne, mora biti to navodilo zelo jasno in natančno zato, da so podatki objektivni. A ne. Pogosto je tudi priporočeno, da izdelamo pilotni projekt ustvarjanja podatkov. Pred začetkom ustvarjanja, a ne, naredimo nek omejeno zbiranje, da vidimo, če so kje v teh naših metodologiji, če so kake anomalije. Ne. Potem lahko izdelamo platformo za začasno arhiviranje podatkov, a ne, recimo, da raziskovalci odlagajo. Pri tem moramo biti zelo, zelo pozorni, tale novi ZASP te platforme lahko finančno, oziroma da rečem, jih tretira kot platforme, ki so upravičene za plačilo nadomestila, a ne, ta hec, tako da, a ne, da jih ne tretirajo kot znanstvene platforme. Potem preverimo ustvarjene podatke, analiziramo, a ne, potrdimo, zavrnimo, to so pa tiste klasične stvari v metodologiji, a ne, in pa seveda na koncu raziskovalne podatke delimo po načelih odprte znanosti. Če delamo po teh načelih, moramo to narediti. Ne. In pol zaključek naše raziskave, a ne, analiza, promocija, deljenje rezultatov. Že ko načrtujemo raziskavo, razmišljamo tudi o tem, a ne, kako bomo pol pač po formalnem zaključku to, bi rekel, objavili, promovirali, dali v javnost. A ne. Vendar je treba še par stvari narediti, a ne, predvsem ocenimo doseganje ciljev naše raziskave. A ne. A smo res dosegli tisto, kar smo si zadali in če ne, zakaj ne, a ne. Potem je ena zelo pomembna stvar, analiziramo razloge za motivacijo superudeležencev. Kaj so superudeleženci?
to so tisti udeleženci, ki so naredili največ, ne, ki so bili najbolj motivirani. Če vemo, zakaj so bili motivirani, bo nam v naslednji občanski raziskavi lažje, zato ker se bomo osredotočili na take, na te razloge, na razloge, ali pa da rečem, spodbujevalce te motivacije. Ne. Zelo dobro je, da lahko organiziramo družabno srečanje v zaključku raziskave, pogosto, ne, jaz vem, da so kakšne take enodnevne ali pa večdnevne raziskave pogosto podprte tudi s kakim družabnim srečanjem, združenjem, ne, na katerih lahko dodelimo tudi neke nagrade, potrdila v udeležbi. Potem pa seveda vse ostale stvari, ki gredo s temi, bi rekel, z raziskovalnim delom naprej. Ne. Zdaj, mora biti nekaj stvari v zvezi z take malo bolj kritične stvari, ki so predvsem, kar se tiče pridobivanja, crowdsourcing, ne, občanskih raziskovalcev, bi upozoril nekaj par vidikov, ki so pomembni. Ne. Se pravi, kot smo že rekli, projekti občanske znanosti pogosto temeljijo na skupnostnem pristopu, ne, in pa na sodelovanju občanskih raziskovalcev, poklicnih in pa drugih strokovnjakov. Ne. To je že kar nekak pomemben vidik in nam je pomemben izziv, ne, kako to skupnost zgraditi. Ne. Pomembni vidik je pa v smislu tega, da lahko tudi prije do kakih nesoglasij, kdaj, do kakega nestrinjanja, nepravilnega razumevanja. Ne. In pač treba biti zelo, zelo, bi rekel, previden pri, bi rekel, vzdrževanju te skupnosti. Ne. Zdaj, kako pridobiti občanske raziskovalce? Ne. To so, načini so različni. Recimo eni načini so oglaševanje, uporabe klasičnih metod, naprimer plakati, izloženke, oglaševanje v javnih prostorih, a ne, se pravi, tukaj knjižnice so zelo pomembni vidik, šole, potem seveda družabna omrežja, a ne, so zelo popularna in pa recimo pridobivanje uporabnikov na nekih forumih, se pravi, ne vem, če vzamete štetje ptic, a ne, ogromno forumov za štetje ptic in verjetno boste tam zlahka najdel, bi rekel, ljudi, ki bi se s tem pozabavali, a ne. Zdaj, ko pridobivamo udeležence, je potrebno poudariti partnerski odnos. Ne. Se pravi, ne glede na to, profesionalni raziskovalec ali pa občanski raziskovalec, pač v raziskava so raziskovalci partnerji. Ne. In to je zelo pomembno poudariti. Raziskovalce moramo zelo dobro spoznati, ne. Kajti če jih dobro poznamo, nam bo to samo v pomoč, jim lahko dodelimo prave vloge. Ne. Se pravi, poznati moramo njihove kompetence, potem tudi njihovo starostno strukturo, a ne, se pravi, pač tudi kondicijo v končni fazi, a ne, ne moramo, ne vem, v hrib pošiljati tiste ljudi, ki se hitro zapihajo, so starejši, pač jim damo drugo vlogo. Kot rečeno, a ne, poiskati je treba motivacijske vzgibe, še posebej za super, super udeleženci so pri tem zelo pomembni, a ne. Tako, no. In pa še nekaj, ena zelo pomembna stvar, nivo razprave o raziskavi in pa o raziskovalnem problemu med občanskimi raziskovalci mora biti dejansko, kot sem že prej omenil, splošnem jeziku do kakih frustracij. Ne. Zdaj vzpostavimo skupnost, ne, prepoznamo in izberemo neformalne moderatorje, osebe, ki izobražujejo udeležence, morajo imeti informacije o udeležencih, se pravi, kdo so ti udeleženci, v kakem jeziku se pogovarjajo, ne. Kot rečeno, izobraževanje udeležencev ne bodo zanimiva, inovativna, te ne omogočajo, ne, čim bolj neko interaktivno sodelovanje, ne. In pa seveda poudariti je treba vedno pomen dela vseh udeležencev. In pa vseh vlog tudi pravzaprav. Kot rečeno, vloge morajo biti take, ki jih občanski raziskovalci lahko izpolnijo, ne. Vedno je potrebno upoštevati razlike med udeleženci v izobrazbi, veščinah, drugih kompetencah. To, kar sem že prej omenil, je zelo pomembno. Ne? Pogosto pridejo kakšni strokovnjaki sorodnih strokovnih področij ali pa raziskovalci in je treba preprečiti, da prevladajo. Ne? Sej mora biti, ne, neka hierarhija, pa pol ustvarjanje teh znanstvenih, bi rekel, zaključkov in tako naprej, ampak ne bo ta jezik čim bolj splošen, se ne daje vtisa, ne, da samo ena skupina prevlada, med tem, ko recimo velika skupina občanskih raziskovalcev so bili zgolj, pač, da rečem, neki delavci tam, ne, ki so garali, a ne. Zelo pomembno je tudi pozitiven medgeneracijski dialog, občansko raziskovanje je odlična
priložnost za to, kar se v zadnjem času zelo kaže kot problema. Ne. Ta potrebna bo v naši družbi, bi rekel, ponovna reafirmacija medgeneracijskega dialoga med udeleženci. Pa še to, ne vodje, ne bodo bolj koordinatorji, ker tist je tudi včasih pogosto med ljudmi, ne, ki pač želijo biti pač vodje, ne, včasih lahko to negativno učinkuje, ne, bolj v tem smislu, da koordinirajo, ne, na nek kolegialni način. Zdaj, če pogledamo mrežo potencialnih deležnikov, se pravi, jaz jih razdelil na štiri dele oziroma tako nekako, jo delijo tudi drugi, ne, civilna družba, tukaj so od nevladnih organizacij pomemben deležnik, knjižnice, strokovna združenja, fundacije in tako naprej. Ne. Potem izobraževalni ta sektor, ne, javni izobraževalni zavodi, visokošolski zavodi, tudi raziskovalni zavodi, pravzaprav sem pa še mogli biti izobraževanje in raziskovanje. Ne. Potem vladni sektor in pa politika, ne, se pravi mednarodni nivo, politika na mednarodnem nivoju, na nacionalnem nivoju. Ne. Zelo pomembna je na regionalnem nivoju in pa potem kot pomemben deležnik tukaj štejemo tudi skupnost občin. A ne. Se pravi, to je en tak kanal, pomemben kanal za, bi rekel, pridobivanje in pa informiranje v zvezi s tem in pa zasebni sektor. A ne. Tukaj je komunikacijski načrt. To je kot priloga v tej naši publikaciji, se pravi, uporabimo lahko različne komunikacijske kanale, a ne. Lahko jih uporabljamo standardne, lahko jih naredimo sami in tako naprej. Potem so določimo ciljne skupine, a ne. Kdo so ciljne skupine naše komunikacije? Lahko gre za ozke ciljne skupine, lahko gre za širše. In pa potem seveda vsebino komunikacije prilagodimo glede na ciljno skupino. Pač primerno je, da si izdelate ta komunikacijski načrt, a ne, oziroma mrežo, komunikacijsko mrežo, a ne, in pač potem uporabite to, ko boste načrtovali projekte. Potem je tukaj en tak osnutek nekega, bi rekel, načrta, a ne, ampak to je zelo, res zelo trivialen. Verjetno bi me kolegi iz CTK kar za ušesa, če bi to prej vedela, ne, zaradi tega, ker pač te načrti so zelo specificirani, ampak gre za to, a ne, da spodbudimo občanske raziskovalce, da tudi oni izdelajo nek tak načrt, skratka, da je, da podatkov ne ustvarjajo kar počes, a ne, in skratka, da je nek kot ne rečemo temu, red pri ustvarjanju in pri ravnanju s podatki. Je pa pomembno reči to, a ne, da če bodo recimo raziskave res na nekem zelo visokem akademskem nivoju, se pravi, če bodo profesionalni raziskovalci res potem to, te podatke bi rekel, uporabili za akademske zaključke, bodo verjetno tudi skladno s tem morali raziskovalne načrte pripraviti po teh načelih, ampak to pač profesionalni raziskovalci tudi obladajo. Ne. No, tukaj je recimo še nek tak par vidikov, ne, ki lahko vplivajo na izdelavo našega načrta. Ne. Se pravi, pomembna navodila, območje izvajanja, ne, ki se to dela, obstoječi podatki, ki bi lahko ponovno uporabili, sekundarni podatki, ne, potem vpis kriterijev za kakovost. Skratka, to so tiste kriterije ali pa da rečem merila, ki jih moramo uporabiti pri izdelavi načrta. Zdaj mora biti, kako lahko knjižnice operativno sodelujejo pri tem. Ne. Recimo, jaz bi povedal na primeru CTK. Ne. Mi dajemo občanskim raziskovalcem na voljo brezplačno članarino, a ne, mislim, da smo rekli tri članarine na, oziroma vpisnino, tri vpisnine na en projekt, a ne, podpremo jih z informacijskim svetovanjem, podpremo jih z bibliografsko podporo, podpremo jih z dostopom do naše literature, a ne, skladno z licenčnimi pogoji, ki pač veljajo, a ne, to pač, se pravi, v prostorih knjižnice lahko vidijo vse, na voljo jim dajemo storitve našega repozitorija, ustvarjalni prostor, našo knjižnico stvari in pa prostor za sestanek, ne, za sestanke. Se pravi, to je pač ko je tak portfolio storitev, ki jih pač lahko neka knjižnica ponudi. Druga lahko nekoliko manj, tretja lahko drugačne, kakorkoli pač, ampak skratka, kot rečeno, a ne, knjižnica sicer pri projektih pa lahko sodeluje svojo infrastrukturo, a ne, da je deležnik v projektu, a ne, da ni samo
bi rekel, spodbojevalec teh projektov. Se pravi, da je del projekta, lahko da na voljo svojo infrastrukturo, veliko lahko pripomore pri promocijskih dejavnostih ali pa pri komunikaciji, pri pridobivanju udeležencev. Tudi pri ustvarjanju podatkov, ne, pogosto so kaki taki projekti, ko občanski raziskovalci po arhivih knjižnic iščejo kake podatke, a ne, in pač potem in knjižnice to omogočijo, se pravi, s svojimi informacijskimi viri. In pa seveda usposabljanje udeležencev, ne, je tudi zelo pomembno, ne, knjižnice lahko tle zelo koristno delujejo. Zdaj, za konc bi pa pokazal še spletno stran Citizen Science SC. Upam, da boste, da se bo to videli, upam, da se vidi. V CTK smo začeli pripravljati pogoje za to, da bomo vzpostavili mrežo občanske znanosti v Sloveniji in kot prvi korak k temu smo naredili spletno stran Citizen Science SC. Ta spletna stran je zdaj objavljena, sicer je še veliko stvari treba dodati, se bo še spreminjalo, ampak smo rekli, na tej točki lahko objavimo. Tukaj boste našli recimo informacije v zvezi z splošnimi politikami občanske znanosti oziroma sploh z definicijami tega, z načelja, ne, dostop do mednarodnih organizacij, spremljamo malo razpise na tem področju in pa tle bomo tudi objavili to publikacijo oziroma zdaj smo zasi nekako, bi rekel, provizorično objavili neko schemo, kako začeti, navodila, kako pač ta projekt začeti. Med aktivnosti bi predvsem omenil koledar predstavitev, a ne, in pa kar je pomembno, katalog projektov, a ne, tukaj smo prepoznali okrog 40 nekaj več projektov, ki smo jih že dali v to našo bazo, a ne, in če ima kdo kakršnokoli informacijo, ste dobrodošli, bomo pa v prihodnih korakih to naredili, da bo sistemsko, a ne, se pravi, da bojo lahko občanski raziskovalci preko obrazca komunicirali z nami in svoje projekte sami v bazo ustavljali. A ne. Potem imamo mrežo, a ne, ki jo bomo seveda še zdaj zaenkrat, je pač samo CTK. Vabimo vas vse, da se v to mrežo vključite. V naslednji predstavitvi bomo ravno o tej mreži veliko govorili, malo bolj interaktivno želimo spodbuditi debato v zvezi s tem. In sicer ta mreža bo predstavljala, bi rekel, nek neformalno povezavo brez kakršnekoli obveznosti, predvsem za pretok informacij. Ne. Vključeni bodo od knjižnic do drugih deležnikov, ki bodo pač lahko pri tem sodelovali. Zdaj, ta mreža bo tudi recimo povezana z katalogom infrastruktur. Recimo na tak način smo izdelali za CTK, to je vzorčni primer. Če imate kakršnokoli infrastrukturo, ki bi jo lahko dali, a ne, za potrebe občanske znanosti, ste seveda dobrodošli. Mi bomo potem načrtujemo, da bomo morda že v letošnjem letu to izdelali pač v neki bazi podatkov, da bodo lahko, bi rekel, zainteresirani, prihajali do tega še bolj strukturirano. Potem je digitalna knjižnica, ne, kjer so pač recimo na voljo razno razni informacijski viri, ki so po naši presoji koristni. In to je tudi smo na začetku, a ne. Skratka, en tak mali začetek je, ki pa predstavljamo si, da bo zaživel, a ne, zelo kmar. No pa še to, a ne, tukaj so tudi novice z tega področja. V letošnjem letu bi si želeli vzpostaviti tudi blok, a ne, da bi lahko na tak način komunicirali z uporabniki, a ne. Pač velike načrtov, seveda smo limitirani, omejeni sredstvi, tako da pač ja. Ampak kakorkoli, za začetek je to. Jaz vas lepo pozdravljam, s tem bi zaključil in bi seveda predstavljal, bi odgovoril na kako vprašanje, če je v tem trenutku. Ja, Miro, hvala za to predstavitev. Torej, s tem zaključujemo prvi del in prehajamo na razpravo. Snemanje.